Lepo vas pozdravljam na sedmi redni seji občinskega sveta. Torej pozdravljam svetnice in svetnike, predstavnike medijev, predsednika nadzornega odbora in uslužbence občinske uprave. Prosim, da preden začnemo z sejo, ugotovimo sklepčnost z napravo za glasovanje. Vidim, da je velika večina prisotnih. Za pričetek seje se je opravičil svetnik gospod David Maguša. Naprava je pokazala. Da je prisotnih 11 članov občinskega sveta, jaz jih vidim 13. Aha, tako, no, naprava deluje. Torej, občinski svet je sklepčen, tako da lahko tudi razpravljamo in odločamo. Torej, v skladu z našim poslovnikom lahko preidemo na potrditev zapisa sklepov šeste redne seje. No, torej prvo moram povedati, da z vabilom ste dobili tudi predlog dnevnega reda, katerega sem razširil z dodatno točko, in sicer pregled zapisa sklepov dopisne seje občinskega sveta. To ste dobili tudi po elektronski pošti in danes tudi tako spremenjen dnevni red tudi na klop. Tako da bomo o takem dnevnem redu odločali. Pred določitvijo dnevnega reda pa prosim za pregled zapisov sklepov šeste redne seje občinskega sveta. Torej, želi kdo razpravljati o tako zapisanih sklepih, kot ste jih dobili s sklicem seje? Ni potrebna razprava, prosim, da odločite z glasovanjem o zapisu sklepov prejšnje seje. Hvala lepa. 13 članov občinskega sveta je potrdilo zapis sklepov. Enako prosim, če storite za pregled zapisov sklepov dopisne seje občinskega sveta, želi kdo razpravljati o zapisanem sklepu? Ne želi. Prosim za glasovanje. Glasovanje poteka. Za predlagane sklep je glasovalo 12 članov oziroma 13, proti nihče. Torej, s tem prehajamo na potrditev dnevnega reda sedme seje občinskega sveta. Torej, kot sem že prej dejal, ste s sklicem seje dobili predlog dnevnega reda, katerega sem kasneje tudi kot predlagatelj razširil še z dodatno točko, in sprašujem, torej umika ne predlagam, nobene točke, sprašujem, ali je potrebna kakšna razširitev dnevnega reda, s katero od točk. Ni potrebno, torej predlagam, da dajem v razpravo dnevni red, kot ste ga dobili danes na klop. Želi kdo razpravljati o dnevnem redu sedme seje občinskega sveta? Ne želi. Prosim, če z glasovanjem potrdite dnevni red sedme seje občinskega sveta, na katerem je 9 točk dnevnega reda.
Hvala lepa, 13 glasov za, proti nihče, torej dnevni red 7. seje je potrjen in prehajamo na 5. točko dnevnega reda, poročilo župana. Spoštovane svetnice in svetniki, tako kot pač ponavadi na seji občinskega sveta, podam nekaj informacij, predvsem glede investicij in tudi morebitne kakšne druge informacije, tako van kot tudi javnosti. Tukaj sem si nekaj teh zadev pribeležil in sicer investicija zdravstveni dom, nadgradnja zdravstvenega doma poteka. To ste najbrž tudi opazili. Upam, da bo končana investicija, tako kot smo se dogovorili v aneksu k pogodbi do 30. marca prihodnjega leta. Sedaj trenutno se izvaja izgradnja strehe in tudi fasade, tako da kar dela je še kar precej. Prizidek k osnovni šoli Lenart, to bo takšna konkretna investicija v prihodnjem letu. Tukaj smo v fazi pogajanj, mislim, da bomo v prihodnjem tedno imeli prvo fazo pogajanja glede izbire izvajalca. Prvo fazo smo opravili, tako da izvajalca imamo, zdaj se z njim pogajamo za potek gradnje oziroma za ceno te investicije. Investicija na Zavrhu, kjer obnavljamo razgledni stolp, širimo parkirišče in urejamo pot, ki pelje proti Voličini, ta investicija poteka, tako da upam, če bo vreme, tako kot napovedujejo, bomo tudi to investicijo tudi v roku končali. Prav tako smo končali sanacijo plazu v spodnji Voličini, katerega nam je povzročilo neurje v začetku letošnjega leta. Šlo je za kar obširno sanacijo, ne samo ceste, ampak tudi vodovodne cevi, katera se je pretrgala in ki je namreč napajala vodohram v spodnji Voličini. Prav tako potekajo dela na cesti iz Hrastovca proti Voličini. Tukaj smo seveda nekaj časa zgubili tudi z samo izbiro izvajalca, ker so se nekateri eden od ponudnikov se je pritožil in tu smo potrebovali, mislim, da 2 meseca, da smo ta postopek speljali in seveda izbrali izvajalca, tako da ta investicija tudi poteka. Naslednja zadeva, s katero vas pač obveščam, je, da smo podpisali pogodbo za vzdrževanje, letno in zimsko vzdrževanje občinskih cest v obeh krajevnih skupnostih, tako da izvajalec je pripravljen, upajmo, da bo zima mila, ne, da ne bomo imeli kakšnih večjih preglavic za snežnju, če so bila spomladi ta neurja s dežjem in točo in ne vem kaj še vse, da bo mogoče zdaj v ta zimski čas nekoliko milejši. Naslednja zadeva, s katero vas želim obvestiti, da bomo 24. tega meseca imeli 37. majstrove prireditve na Zavrhu. Na klop ste dobili tudi vabilo,
To vabilo bo tudi na spletni strani, gre za tradicionalno prireditev in lepo, torej ste lepo vabljeni, tako svetnice in svetniki, kot tudi ostali. Nadalje želim povedati, da se s 1. decembrom začnejo, tako kot vsako leto, ob vikendih to božično-novoletne prireditve. Ob vikendih, torej ob petkih in sobotah, letos bomo 1. decembra tako kot vedno prvo nedeljo v mesecu decembru, ko prižgemo tudi okrasitev oziroma loči v obeh krajevnih skupnostih. Letos pa bomo tudi 1. decembra odprli tudi Božičkov nabiralnik, kjer bodo otroci lahko pisali Božičko in bo ta pošta tudi romala k Božičku, da bo pravlično doživetje za otroke in vse tiste, ki še vedno verujejo v Božička ali pa verujemo v Božička, da bomo lahko tudi pošto napisali naše želje. Toliko, spoštovane svetnice in svetniki, drugače pa morda še kot plan, da si rezervirate termin, načrtujemo 14. decembra, takrat planiramo sejo, ampak to še mogoče lahko potem tudi pri kateri od naslednjih točk. Skratka, seja v decembru bo v četrtek 14. decembra. Toliko pri tej točki, peti točki, poročilo župana, in prehajamo na 6. točko, pobude in vprašanja svetnic in svetnikov. Prosim, kdo želi dati kakšno pobudo oziroma dati kakšno vprašanje. Tukaj so uslužbenci občinske uprave, ki bodo lahko tudi odgovorili na katero od vprašanj, če bo potrebno. Želi kdo postaviti vprašanje? Ja, prosim, gospod Maksimilijan Šoman, izvolite. Mikrofon deluje. Tako, luč. Hvala lepa, lepo pozdravljeni. Danes se ne rabimo presedati. Nimam dosti vprašanj, ker praktično bomo tak proračun še obravnavali pol pri sledeči točki. Samo v zvezi z kolesarskimi potmi, ki nas še v Radehovi najbolj žulijo sicer, ampak to mislim, da je bilo že na prejšnji seji povedano, da do te uvedbe bi naj prišlo do konca leta. So pa tudi še spraševali ljudje v smeri iz Lenarta proti Sveti Ani, da praktično na tem segmentu najbolj nismo imeli sreče z izvajalcem oziroma je ta izvajalec daleč najbolj počasen in najbolj šlampas, ne? Kar se same izvedbe tiče, ker mislim, da tam proti Sveti Ani je bilo gradnje žveplan, pa tam, ko je Pomgrad, delo tisti odseki so res, če se tak po domače izrazim, speglane, tu pa dela potekajo zelo, zelo počasi in občani sprašujejo in hkrati prosijo, kakšen je zdaj končni rok, kdaj misli izvajalec dokončati in kdaj bo tudi pregled tega, da bojo stvari res dokončane, tako kot jih tudi plačamo. To se pravi detaljno in bom rekel za vso dokumentacijo, tako da, ker vem, da ta del že praktično ni poasfaltiran, pa ni dokončan, tako da tu bi za ta podatek prosil. Potem pa v zvezi z, če še ostanem pri tej točki, pri kolesarskih povezavah, bi pa tudi rad prosil, ker sem že enkrat vprašal na seji, pa mi je bilo takrat pojasnjeno, da že dokončane poti se na koncu izvede odmera in odkup. Jaz bi pač prosil, da ima občinska uprava ta cilj, da te stvari na že dokončanih kolesarskih poteh proba zaključiti v letošnjem letu, najkasneje pa do
potrjevanja zaključnega računa za leto 2023, ko bomo obravnavali premožensko lastniška stanja oziroma tudi, bom rekel, stvari, kar se tiče ravnanja z premoženjem in računam, da bi do takrat morala biti lastniška stanja z lastniki urejena in tudi vse služnostne pogodbe urejene, če se kje stvari rešujejo s temi, bom rekel, služnostnimi pogodbami. Gre pa za to, da moramo mi biti kot občina vzor pri ravnanju z lastništvom in z nepremičnim premoženjem, ker šele na tak način bomo potem tudi od naših občanov lahko zahtevali, da bojo oni svoje stvari dejansko urejali znotraj svojih parcelnih mej. Tako da to bi prosil. Pa še eno prošnjo imam, pobudo, ker smo ravno v fazi priprave proračuna za leto 2024, pa bom rekel, so se naši mediji potrudili in so na dolgo opisali delovanje našega direktorja zdravstvenega doma, da se ukvarja s čebelarstvom in harmonikarstvom. Jaz bi pa prosil, da še pripravi in da bi do prihodnega branja proračuna imeli na mizi tudi letno delovni načrt zdravstvenega doma za leto 2024, v tem smislu, da pač direktor prouči in opozori in planira vse potrebne aktivnosti, ki so v zvezi s preselitvijo, optimizacijo in racionalizacijo prostorov, ker mora biti bomo v zvezi s tem še tudi morali kakšen strošek rezervirati znotraj proračuna. Mislim, da pač, koliko mi je znano, bom rekel, me zelo skrbi ali pa sem zelo razočaran, da recimo vsaj razsvetljave v starih obstoječih delih zdravstvenega doma toliko let ne menjamo, pa vemo, da bi se nam ta investicija že davno povrnila iz naslova porabe električne energije. Hvala za besedo. Ja, hvala lepa. Torej, to zadnje vprašanje oziroma zadnjo pobudo bomo naslovili na zdravstveni dom, na direktorja. K prvem vprašanju bom prosil, kar tiče rokov, bom prosil gospoda Andreja Rojsa, če mi lahko rokovno, ker zagotovo s temi podatki razpolaga, jaz zdaj na pamet za vse ne vem. Povem pa to, da je ta trasa iz Lenarta proti Sveti Ani, tukaj je torej naročnik Direkcija za ceste. V sklopu tega se bo gradilo tudi krožišče na tem, torej na, za mostom preko Velke proti kmetiji Porgajevih. Tam, ko se bo priključila potem tudi obvoznica in cesta v industrijsko cono, za to, za ta projekt, ki je ekstra, ki je izvzet iz te, ki je poseben projekt, zato smo podpisali pogodbo in tukaj v tej investiciji je tudi, mislim, da se 20 000 evri udeležena tudi naša občina. Ostala investicija, ostala vrednost je vrednost, ki jo plača direkcija. Torej, pogodba je podpisana in tudi, mislim, da ne vem, če je že bila uvedba v delo. Za ostalo pa prosim, Andrej, če lahko tu obrazložite, kako je z tem rokom končanja. Kar se pa tiče odkupa zemljišč, mi z vsemi tistimi lastniki, katera zemljišča smo posegli, imamo sklenjene služnostne pogodbe in te služnostne pogodbe so overjene, so notarsko overjene in tudi služnost je tudi vpisana v zemljiško knjigo in te pogodbe določajo, da se po končanju del, po prevzemu
se naredijo odmeritve in se oceni tudi vrednost tega zemljišča, katerega smo uporabili od teh lastnikov, in to cenitev opravi pooblaščeni cenilec, na to se pa pripravi pogodba, s katero se to zemljišče odkupi. Za tisti del, katerega bomo odkupovali kot občina, imamo tudi v proračunu zagotovljena sredstva, tisto, kar bo pa odkupovala država, tisto pa bo tako, tisto pa je njihova, tiste postopke pa bo peljala direkcija. Tako da to vemo in bomo tudi v skladu s temi služnostnimi pogodbami tudi postopali v bodoče. Tako da prosim, gospod Rojs, če vi rokovno še poveste. Hvala za besedo. Predviden rok dokončanja del po navedbah nadzornega na tej trasi proti Sveti Ani, to je gospod Špolar, je do konca marca prihodnjem leto. Pol leta, pol leta. Ja, res je. Predvideno je bilo že asfaltiranje v tem letu novembra, ampak očitno se je nekaj stvari zamaknile. Glejte, mi smo tam, kjer smo mi financerji, to vidite, mi smo v bistvu zaključili, neka finalna dela še se delajo na trasa proti zdaj tukaj proti torej mimo Mercatorja in cestnega podjetja Salamona, tu se v teh dneh še zaključna dela delajo, prav tako so še nekaj del je v izvajanju proti, na trasi proti Voličini, in to so pač naše investicije, bom rekel, občinske, ostalo pa financira direkcija v sklopu tega, in tukaj so se pač roki nekoliko podaljšali. Trasa proti Senarski čez Radehovo, to je pa tudi, kot smo že par krati povedali, je v bistvu je pogodba podpisana, izvajalec izbran in obljubljeno je, da bo še v tem mesecu uvedba v delo. No, tako informacijo imamo. Naslednji želi razpravljati oziroma dati pobudo svetni gospod Silvo Muršec, izvolite. Hvala za besedo, gospod župan, lep pozdrav vsem nazočim. Glede na to, da se približujejo božično-novoletni prazniki in bo morda na naslednji seji prepozno za to opozorilo oziroma za apel, bi ga želel izraziti že danes, in sicer se moj apel nanaša na uporabo pirotehničnih sredstev v strnjenih naseljih, kot sta Lenart in Voličina oziroma tudi katerih drugih strnjenih. Torej, kot veste, je uporaba pirotehnike določena z zakonom, ki je bil uveljavljen leta 2008, in vsi vemo, da je uporaba pirotehničnih sredstev moteča in nevarna za ljudi in za živali. Sploh takrat, kadar gre za uporabo v strnjenih naseljih. Uporaba pirotehničnih izdelkov kategorije 1, kateri glavni učinek je pok, je dovoljena le od 26. decembra do 1. januarja. Pa tudi takrat teh izdelkov ni dovoljeno uporabljati v strnjenih stanovanjskih naseljih. Žal se dogaja v preteklih letih, da je tega pokanja od teh petard do drugih pirotehničnih sredstev v strnjenih naseljih ogromno. Glede na to, da so naša država v tem letu prizadele hude naravne katastrofe in da so mnogi ljudje ostali brez streh nad glavo, da bo ta Božič verjetno za mnoge zelo žalosten, in tudi nenazadnje so bili prizadeti ljudje v naši občini, so mnogi ljudje potrebni pomoči. Zato je moj predlog, da kot občina zavzemamo stališče, da se kolikor se le da,
da se odrekamo uporabi pirotehničnih sredstev v naši občini in k temu pozivamo tudi naše občane, krajane, in da ta denar, ki bi ga sicer uporabili za pirotehniko, namenijo pomoči potrebnim ljudem ali ga donirajo v neke dobrodelne organizacije. Ker pa se zagotovo vsi ljudje ne bodo mogli odreči želje po uporabi pirotehnike, predlagam, da občina oziroma občinska uprava občine Lenart določi površine v strnjenih naseljih, torej parkirišča ali neka polja, mislim, ali travniki, kjer bodo lahko tisti, ki to uporabljajo, varno sprožili, tako da ne bo nevarno za ljudi in za živali. Toliko. Hvala lepa. Ja, zelo dober predlog in tudi po moji presoji razmišljanje na mesto. Povem, da pravzaprav občina od leta 2009 ne uporablja pirotehničnih sredstev. Mislim, da od leta 2009. Včasih smo še leta 2006-2007, ne vem, če je bilo 2008, ne vem več točno, takrat smo še skupaj naročali z Sveto Trojico neko podjetje, ki je pač nam to ob Silvestrovem izvedlo. Mislim pa, da od leta 2009 se s tem več tega ne naročamo. In po spletu pa pravzaprav v tem času praznikov vedno tudi obveščamo ljudi in tiste, katerim ta pirotehnika pač veliko pomeni, da naj to uporabljajo previdno in da predvsem tu te stvari motijo živali in seveda tudi nekatere ljudi. Tako da to že mi kar precej časa počnemo. Zdaj, da bi ta predlog, da bi se ta sredstva namenila za humanitarne dejavnosti, to je verjetno je dober predlog, samo zdaj kako lahko jih pozovemo, da pač namenijo sredstva in jih donirajo Rdečem križu ali Karitasu. Kar se pa tiče prostora, kjer bi se lahko to izvajalo, to pa se bojim oziroma sem prepričan, da ni mogoče v tem času, ker je ne vem, če je sploh taka pristojnost naša, da lahko to naredimo. Zagotovo smo pa časovno prekratki, ne? Ker če začne to veljati, mi moramo cel postopek speljati, najti prostor, ugotoviti, kdo je lastnik, predpisati režim, skratka, mislim, da tega s tem se mi ne bomo ukvarjali, ker ne vem, če mislim, da tudi nobena občina nima določenih površin, ne, koliko vem, so samo površine za strelišča obstajajo, kjer pač so namenjena drugim zadevam, za uporabo pirotehnike pa mislim, da ni, da bi lahko občani pirotehniko na nekih mestih uporabljali, to pa ne vem, ne. Tako da jaz mislim, da to bi se morali res pozanimati, proučiti in zato pa bi rabili več časa, pa morda tudi kakšen zgled od koga, z kake občine. Tako da mi bomo ostali pri tem, da kot občina pirotehnike ne bomo uporabljali in tudi bomo v skladu z našimi možnostmi preko medijev obveščali in nekako priporočali našim občankam in občanom, da tega ne uporabljajo v strnjenih naseljih med ljudmi, pa tudi, da s tem motijo živali, tako domače živali, kot tudi divje. Toliko. Še morda želi kdo kakšno pobudo ali vprašanje.
Vidim, da ni prijavljenih, zato spoštovane svetnice in svetniki, zaključujem 6. točko dnevnega reda in prehajamo na 7. točko dnevnega reda, odlok o rebalansu proračuna občine Lenart za leto 2023. Predlagam, da bi uslužbenke in uslužbenci naše občinske uprave, da bi morda, če se strinjate, da bi razpravo in predstavitev tako 7. točke, ki govori o rebalansu za letošnje leto, kot tudi 8. točka odloka proračuna za prihodnje leto v prvi obravnavi, da bi ti dve temi predstavili skupaj, da bi skupaj opravili razpravo, pol bi pa tudi razpravljali o tem obeh točkah skupaj in potem pa seveda vsake točke odločali posebej. Nasprotuje kdo takšnemu proceduralnemu predlogu? Ne vidim, da bi kdo nasprotoval, zato prosim za predstavitev rebalansa in odloka proračuna v prvi obravnavi za prihodnje leto. Gospa Breda Kos, izvolite. Hvala za besedo, gospod župan. Lep pozdrav. Rebalans. V sklopu priprave proračuna za leto 2024 smo pripravili tudi oceno realizacije za leto 2023 v obliki rebalansa proračuna. Pripravili smo ga izključno zaradi nenačrtovanih prilivov strani Ministrstva za naravne vire in prostor ter sredstva Ministrstva za obrambo. Za sanacijo plazu na cesti za Markova Hrastovec Voličina smo dobili odobrenih 488 tisoč nepovratnih sredstev, 488 tisoč, 882 nepovratnih sredstev, v rebalansu smo oblikovali novo proračunsko postavko. Ministrstvo za obrambo nam je dodelilo 110 tisoč evrov nepovratnih sredstev za neurja, tudi ta sredstva smo načrtovali na prihodkovni strani. Ocenjujemo, da zaključni račun proračuna 2023 ne bo bistveno odstopal od predloga rebalansa, ki nam je kot tak kvalitetna podlaga za sprejem proračuna za leto 2024. Prva obravnava proračuna 2024. Prihodke smo ocenili na 12 milijonov 600 700 evrov, odhodke na 12 milijonov 632 tisoč evrov. Odplačali bomo za 657 tisoč evrov dolgoročnih obveznosti in ocenjujemo, da bomo imeli letos ostanek sredstev na računu v višini 700 tisoč evrov. Letošnji transferni prihodki znašajo 2,9 milijona evra, od tega je za investicije namenjenih 2,5 milijona evra. Sofinancirane bodo investicije v zdravstveni dom, osnovno šolo, obnova stolpa, Interreg, projekt Kolopotec, COSV, varovanje vodnih virov iz državnega proračuna ter ostala prejeta sredstva. To so sredstva za uravnoteženje razvitosti občin in za tekočo porabo. V proračunu leta 2024 imamo dve veliki investiciji. Projekt Zdravstveni dom, ta investicija se že izvaja, sofinancirana je v višini 55%, to znaša 1 milijon 73 tisoč evrov. Investicija se mora zaključiti do konec marca leta 2024. Projekt dozidava osnovne šole Lenart, investicija je ocenjena skupaj na 6 milijonov 100 tisoč evrov in je sofinancirana v višini 43%, kar znaša 2,6 milijona evra, lastna sredstva so v višini 3 milijone 450 tisoč evrov. Ostali večji projekti v proračunu 2024. Prostovoljno gasilsko društvo Lenart, njim namenjamo skupaj 380 tisoč evrov, od tega v letu 2024 150 tisoč evrov, sofinanciranje nakupa vozila in obnove zgradbe. Interreg, projekt Kolopotec, znaša skupaj 199 tisoč evrov, sofinanciran bo v višini 80%, kar znaša 159 tisoč evrov in bo trajal 2 leti. Celovita oskrba s pitno vodo v severovzhodni Sloveniji, varovanje vodnih virov,
v skupni višini 1 milijon 6 tisoč evrov, sofinancirana bo v višini 754 tisoč evrov, investicija pa bo trajala do leta 2027. V proračunu leta 2024 so odhodki ocenjeni v višini 39 tisoč 439 evrov. Za izgradnjo slačilnic v športnem parku Voličina namenjamo 140 tisoč evrov, od tega v letu 2024 70 tisoč evrov. Novogradnja vrtca v Selcih. Investicija je ocenjena na 350 tisoč evrov, v letu 2024 namenjamo 150 tisoč evrov. Cestna infrastruktura. Za obnove cest lokalne ceste Nadbišec-Gočova in za Markova-Partinje ter javna pot spodnje Partinje Močna, se bo letos izvedel javni razpis in menimo, da se bodo dela pričela že v letošnjem letu. Prav tako smo rezervirali 100 tisoč evrov za investicijsko vzdrževanje cest, to je koncesija, ki je bila podpisana, ter za redno vzdrževanje javnih cest, koncesija v letu 2024 smo rezervirali sredstva v višini 901 tisoč 600 evrov. Za tekoče vzdrževanje javne razsvetljave in porabo električne energije namenjamo 132 tisoč evrov. Izobraževanje, sociala in ostale redne dejavnosti. Za knjižnico namenjamo 133 tisoč 623 evrov, to so plače, materialni stroški in nakupi knjig. Za obe osnovne šole namenjamo 515 tisoč 622 evrov, to so tekoči materialni stroški, varstvo vozačev, nakupi knjig, tekmovanje učencev, regresiranje prevozov učencev v šolo in otrok s posebnimi potrebami, razna investicijsko vzdrževalna dela ter športna tekmovanja in energetsko podjetništvo. Vrtce. Za vrtce namenjamo 2 milijona 147 tisoč 678 evrov. To je plačilo razlike ekonomske cene, redno vzdrževanje vrtcev ter DSP in spremljevalci plus investicija v vrtec Selce. Socialno varstvo. V tem programu smo rezervirali 583 tisoč 250 evrov. Za domsko varstvo 280 tisoč evrov, za pomoč na domu 195 tisoč evrov, za subvencije stanovanjskih najemnin 85 tisoč evrov ter 33 tisoč 250 evrov za sofinanciranje svetovalnih centrov, pomoč ob rojstvu otrok, plačilo pogrebnih stroškov nepreskrbljenih, za laično pomoč družinam ter za enkratne denarne pomoči. Obramba in ukrepi ob izrednih dogodkih. Stroški štaba civilne zaščite, gasilska zveza, obvezna javna služba, trikrat prostovoljno gasilsko društvo, obramba proti toči, požarna taksa ter sredstva za investicije za prostovoljno gasilsko društvo Lenart skupaj znašajo 219 tisoč 185 evrov. Za šport namenjamo 362 tisoč 34 evrov. Ta sredstva so namenjena za delovanje športne zveze, vzdrževanje vseh športnih igrišč, športnih objektov, razpis za šport ter sanacijo balenišča na Poleni v višini 20 tisoč evrov ter izgradnja slačilnic na športnem parku Voličina 70 tisoč evrov. Stanje zadolženosti. Na dan 30.9. letošnjega leta imamo stanje zadolženosti kreditov 6 milijonov 437 tisoč 800 evrov in 333 tisoč 402 evra dolgoročnih obveznosti do MGRT-ja. Z vašo potrditvijo predloga proračuna prva obravnava se jutri prične 15-dnevna javna razprava. Drugo branje je predvideno 14. decembra. To bi bilo z moje strani vse. Hvala lepa za predstavitev. Torej, to gradivo, predlog proračuna v prvi obravnavi in predlog rebalansa so obravnavala delovna telesa občinskega sveta in sicer odbor za gospodarstvo, odbor za družbene dejavnosti in odbor za infrastrukturo. Sprašujem predsednico in predsednika, ali želita v imenu teh delovnih teles podati poročilo.
Potem bomo pa odprli razpravo. Prosim, gospod Aleksander Krajnc. Hvala lepa za besedo. Odbor za gospodarstvo. Ja, hvala lepa za besedo, lepo pozdravljeni. Na tretji seji odbora za gospodarstvo, kmetijstvo in finance smo v ponedeljek potrdili predlog odloka o rebalansu občine Lenart za leto 2023 in o proračunu občine Lenart za leto 2024. Zahvalil bi se občinski upravi za lepo predstavljen projekt, proračun in upam, da bomo to skupaj izpeljali, vse te predloge in hvala lepa. Hvala lepa. Odbor za družbene dejavnosti, predsednica gospa Petra Krepek-Cafnik. Hvala za besedo. Tako je, tudi mi smo na redni seji za dejavnosti, za družbene dejavnosti obravnavali razprave k točki glede rebalansa proračuna. Podal se je celo ena pobuda na upravo, na občinsko upravo glede subvencij namenjene za sofinanciranje športnih, kulturnih in drugih društev v višini povišanja teh sredstev za 30%. Odgovor še čakamo in ga bomo tudi podali. Hvala lepa. Načeloma pa se za drugimi točkami odbor strinja. Hvala lepa. Še predsednik gospod Silvo Muršec, predsednik odbora za infrastrukturo in tako dalje. Ne, odbor ima dolgo ime. Prosim, gospod Muršec. Hvala za besedo, gospod župan. Tudi mi smo imeli temeljito predstavitev in pogovor v zvezi s proračunom za prihodnje koledarsko leto. Nekih posebnih pripomb nismo imeli, so pa bili posamezni predlogi, da bi se mogoče na posameznih postavkah sredstva malce povišala. Predvsem moj osebni predlog je bil, da bi se povišala sredstva za učence in študente, ki dosegajo nadpovprečne rezultate. In to je dejansko tisto, kar je bilo najbolj bistveno. Smo pa še tudi se pogovarjali o tem, da predno se občina odloči financiranje, torej gre v neke obnove ali torej prenove nekih zadev, morajo biti popolnoma jasna lastniška razmerja. Konkretno imamo tukaj v mislih to parkirišče pod cerkvijo. V danem zvezi s tem proračunom oziroma z rebalansom pa drugih predlogov ni bilo. Toliko hvala. Hvala lepa. To so bila poročila delovnih teles. Odpiram razpravo o predlaganih dokumentih. Kdo želi razpravljati? Torej, iz predlaganega proračuna je pač razvidno, da je občina pred dvema velikima investicijama, torej prizidek osnovne šole in nadzidava zdravstvenega doma. To sta dve investiciji v skupni vrednosti tam 8 milijonov evrov. Poleg vseh ostalih zadev, ki jih ima občina, ki jih mora nekako že po samem zakonu o lokalni samoupravi izvajati, je to kar velik zalogaj. Zdaj, ti dve investiciji sta seveda tudi sofinancirani tako strani ministrstva za šolstvo kot ministrstva za zdravje in koristimo tudi sredstva ekosklada pri obeh investicijah. Zdaj seveda
Jaz sem prepričan, tako se tudi pogovarjamo v občinski upravi in tudi vsemi tistimi, kateri nam pri tej investicijah pomagajo, da tukaj moramo zagotovo ostati v teh finančnih okvirih, ker pravzaprav so sredstva v proračunu, ki jih imamo v okviru zagotovljene porabe in tudi drugih davčnih virov, kateri so skromni v lokalni skupnosti, so zelo omejena. In vsako leto beležimo večje odhodke pri socialnih transferih in tudi pri, bom rekel, pri družbenih dejavnostih. Tako da seveda, če želimo zagotavljati likvidnost občine, potem sta ti dve investiciji, ki sta vredni 8 milijonov, sta konkreten zalogaj za našo občino. Ker suhi proračun, če tako rečem, je za našo občino nekje okrog 8 milijonov evrov. Tukaj danes seveda govorimo o višjih številkah, to so pa pač sredstva, ki smo jih pridobili iz naslova razpisov in tudi seveda z zadolževanjem. Tako da se zavedamo tega, da ne bo lahko prihodnje leto in tisti del, ki ga vedno pač poslušamo, ne samo tukaj na tem organu, v občinskem svetu in na odborih, ko pač moramo več sredstev namenjati za infrastrukturo, nekatere ceste so zelo dotrajane, stare so že 30 in več let, sicer so vzdrževane, ampak so potrebne temeljite obnove. Za cesto gradnjo veste, da nimamo nekih namenskih virov, ne, zato pač so tu investicije pač manjše, ne, in ne moremo vsega tega narediti, niti kar je potrebno, kaj šele, da bi naredili kaj več. Naša želja je, ne, to že govorimo nekaj let, da bi vsa gospodinstva dobila asfaltni priključek. Mislim, da je teh gospodinstev v obeh krajevnih skupnostih še, mislim, da 8, kateri nimajo asfaltnega priključka. In tiste makadame, ki pač ob teh neurjih zdržujemo, nam tudi vzamejo veliko sredstev, tako da bi seveda bilo tudi z tega vidika zelo primerno, da bi čim prej prišli do asfaltnih površin, asfaltnih priključkov. Hvala Bogu, da se nam zdaj ni treba več ukvarjati z vodovodom in tudi z širokopasovnim omrežjem, to smo v preteklih letih zagotovili. Tudi zdaj imamo čistilne naprave, torej 4 delujoče v naši občini. Ohranjamo tudi sistem sofinanciranja malih čistilnih naprav. Morda bomo, če bomo uspešni v teh razgovorih za delitev sredstev kohezijskih, da bomo lahko si še kaka sredstva omenjali tudi za kanalizacijski sistem v manjših aglomeracijah, ki jih imamo še v naši občini. Naša želja in tudi želja nekaterih občin je, da bi lahko evropska sredstva koristili tudi za sofinanciranje malih čistilnih naprav. Veste, da v tej razpršeni poselitvi v naši občini je tu potrebno še kar precej malih čistilnih naprav, ki jih bi jih morala gospodinstva sfinancirati. Mi pač v okviru proračuna
jim zagotavljamo sofinancerski delež 1000 evrov po čistilni napravi. Torej, odpiram razpravo, gospod Maksimilijan Šoman, izvolite. Hvala lepa za besedo, gospod župan. Zdaj ste že tak na koncu sami povedali, kakva je situacija, ko sem še vas malo poslušal. Glavnem, že na odboru smo pregledovali ta predlog proračuna za leto 2024, ker pri rebalansu za 2023 tako ni bilo bistvenih ali pa večjih popravkov, razen zaradi načrtovanih prilivov strani ministrstev za naravne vire in obrambo. In rekli smo na odboru za komunalo, da praktično sta tako ti dve pomembni investiciji, ki ste jih omenili, zato pa bo potrebno pri preostalih zadevah predvsem postati bistveno bolj natančen pri spremljavi vseh naših pogodbenih izvajalcev, da bomo res skrbni pri vsakem evru, kar se tiče realizacije. In jaz se nadejam celo, da bi bilo pametno mogoče tudi predvsem ta investicijski del proračuna voditi tabelarično, kjer bi bile razvidni pogodbeno dogovorjeni roki, potem vsi aneksi, zakaj podaljšujemo roke, in na koncu bi dobrodošla bila tudi tabela z zaračunanimi pogodbenimi kaznimi vsem tistim, ki svojih pogodbenih obveznosti v rokih ne izvedejo. Ker vidimo, na primer, eno to ljubo etažo zdravstvenega doma, zdaj gradimo že skoraj da leto dni, pa še jo bomo do konca marca, pa upam, da jo bomo kvalitetno in res tu, bom rekel, je izvajalec slabo pripravo svoje plane in jaz mu ne bi podpisoval nobenih podaljšan rokov, nasprotno celo oglobiti bi ga morali, zato da svojih aktivnosti ne izvede v tistih rokih, ki jih je podpisal s pogodbo. Tako da, potem smo tudi na odboru še dorekli, mislim, da se to vsi strinjamo, da praktično zdaj osnovno šolo vodimo ta prizidek v pravi smeri, kjer do ponatankosti obdelamo projektno nalogo, ker potem bo tudi lažje sklepati pogodbo in so obveznosti za izvajalce, tudi kar se samega razpisa tiče, zelo jasne in bomo jih potem tudi lažje pogodbeno zaobjeli, da na koncu ne bo presenečen, kaj želimo pridobiti. In v tem oziru praktično tudi pričakujem, da bomo za vse bodoče investicije ali pa naše potrebe, ki se bodo pojavljale, predvsem dobro pripravljali zasnove z opisi, zato smo za to mizo, pa potem tudi po drugih organih v krajevnih skupnostih in po odborih, da stvari medsebojno usklajujemo in da pridemo do tistih zaključkov, ki jih potem lahko vsi mi, ki smo za to mizo, zagovarjamo pred našimi občani in z njimi potem kandidiramo za sredstva na javnih ali pa državnih razpisih, predvsem pa po mojem na evropskih, ker vemo, da državni bo zdaj bolj slabo zaradi letošnjega leta in vseh ujm, plus tega pa sami mi, kot ste vi že povedali, župan, nimamo, ne bomo imeli posebnih rezerv v našem proračunu, da bi lahko karkoli posebej obdelovali razen teh pomembnih projektov. Tako da to je v tem smislu, kar se same usmeritve tiče za proračun 2024, potem pa bi še prosil, da bi pri načrtu razpolaganja z nepremičnim premoženjem za leto 2024 do drugega branja pripravili tudi kolono ocenjene, posplošene ali orientacijske vrednosti nepremičnin. Namreč moti me, da imamo mi sicer ta predlog na mizi razpolaganja z nepremičnim premoženjem, ker je pač to sestavni del proračuna v tem
predlogu ali pa osnutku piše samo vse po cenitveni vrednosti, to je jasno, ko pride tak daleč, ampak mislim, da bi svetniki morali biti orientacijsko seznanjeni z kako vrednostjo se pri posamezni nepremičnini operira. Tudi nekatere občine imajo ta načrt izdelan tako, da imajo najprej iz geodetske uprave izrezek, pa potem fotografijo nepremičnine, da se ve, za katero nepremičnino se gre, kar se tiče tudi nazorno v tem smislu, kar se tiče pridobivanja in potem tudi kar se tiče razpolaganja. To se pravi, s čemer, kaj mislimo prodajati s našim proračunom. Tako da to bi mogoče prosil, če se še lahko dopolni. Hvala za besedo. Hvala lepa. No, verjetno bomo, ker imamo kar nekaj projektov, ki tečejo tudi v naši upravi in tudi na razvojni agenciji, jaz mislim, da bomo v prihodnjem letu lahko začeli tudi črpati kakšna sredstva iz naslova te zdajšnje perspektive, ki se bo končala leta 27, ampak vseh dogovorov v okviru regije še ni, tako da sredstva LAS in torej regionalni in kmetijski sklad tukaj že razpolagamo z informacijo, da bodo sredstva enaka oziroma celo nekaj manjša, kot so bila v prejšnji perspektivi. Zdaj mi tudi intenzivno delamo na tem, da bi še na naših nepremičninah namestili kakšne solarne elektrarne, katere bi nam pač pomagale zniževati stroške elektrike, ker javna razsvetljava in to, kar seveda zamenjali smo praktično skoraj mislim, da vse svetilke imamo varčne, ampak še vedno so pač želje, da bi še dodatno nameščali razsvetljavo in tukaj vidimo tudi neko priložnost. Obeta se razpis v začetku prihodnjega leta ali konec letošnjega, tako da bomo skupaj s sosednimi in nekaterimi občinami se tudi prijavili na razpis, vkolikor bo razpisan, zelo mamljivo je, moram reči, da nekje okoli 80% bi bilo to sofinancirano, take informacije imamo, to skoraj da ne verjamemo, ampak upajmo, da bo. To bi bilo res vredo, tak da te stvari, to dokumentacijo zlažemo in takrat bo seveda tudi občinski svet o teh investicijah tudi seznanjen oziroma bo odločil, tako da torej proračun je tako, bi rekel, živa stvar, ki se pač spreminja in če dobiš ali pa so na voljo kakšna sredstva, jih je pač potrebno izkoristiti. Tako še želi kdo razpravljati, vekolikor ne, spoštovane svetnice in svetniki, predlagam, da odločate prvo bo treba o rebalansu, 7. točki dnevnega reda. Torej, o 7. točki odločate o predlogu o rebalansu. Za predlagani sklep je glasovalo 14 članov občinskega sveta, proti nihče. Hvala lepa. Prehajamo na odločanje o odloku proračunu občine Lenart za leto 24, prva obravnava. Tukaj odločate o sklepu,
katere se glasi, morda samo malo, da ga svetnice in svetniki vidijo, ker je nekoliko spremenjen, kot je bil predlagan v odlok, torej v gradivo, torej, da obč, torej na današnji seji je občinski svet sprejel odlok o proračunu občine Lenart za leto 24 v okviru prve obravnave in predlaga predlagatelju ali torej pripravljavcu tega dokumenta, da pri pripravi predloga za drugo obravnavo odloka o proračunu občine Lenart za prihodnje leto upošteva pripombe iz razprave na seji občinskega sveta in njenih in sej torej odborov. Tako da uprava bomo pač skušali te predloge vključiti. Tukaj imam v mislih pač to razpravo, ki je bila v odboru za družbene dejavnosti, pa tudi na odboru za komunalno infrastrukturo. To bomo zdaj videli, nekje bo pač treba kaj vzeti, da se lahko da drugam. To bomo videli in bomo potem tudi pripravili torej, predlog. Zdaj, kot rečeno, kot je bi povedala gospa Breda Kosta, dokument gre v javno obravnavo in potem bomo pripravili dopolnjen predlog. Torej, prosim za odločanje o predlaganem sklepu. Za predlagani sklep je glasovalo 14 članov občinskega sveta. Hvala lepa, s tem lahko zaključimo odločanje o 8. točki dnevnega reda in prehajamo na 9. točko, zadnjo točko današnje seje, trajnostni načrt za doseganje ciljev in meril daljinskega ogrevanja v naši občini. Prosim gospoda Zavernika, da predstavi točko dnevnega reda. Hvala za besedo, lep pozdrav. V skladu z zakonom o spodbujanju rabe obnovljivih virov energije, kjer je določeno, da vsi distributerji toplotne oskrbe v Sloveniji pripravijo do konca letošnjega leta takozvane trajnostne načrte za doseganje cilja in meril daljinskega ogrevanja, to pomeni, da morajo vsi distributerji vključiti maksimalno obnovljive vire energije. Ta načrt bi naj bil pripravljen za 10-letno obdobje, ki se bi ga pa vsake 4 leta modificiralo ali pa dopolnilo. Zdaj, seveda v občini Lenart oziroma v mesto Lenart imamo tudi distributerja Eko Energo, ki izvaja to dejavnost in oni pripravijo tako zvani načrt, katerega mora najprej posredovati občinskemu svetu oziroma občini v nekako soglasje in ga kasneje z tem soglasjem tudi posredovati agenciji za energijo. Eko Energo je pripravil ta načrt, mi smo ga pregledali z njimi, kar se tiče občinske uprave, soglašamo in ga tudi potrjujemo, ter predlagamo seveda občinskemu svetu, da ga tudi potrdi. Kar se tiče našega sistema, moram povedati, da v Lenartu, kar se tiče pridobivanja toplotne energije, da 99,5% pridobljene toplotne energije pridobimo že iz obnovljivega vira energije, le cirka 0,5% še potrebujemo fosilno gorivo, to pomeni lahko kurilno olje. Res je, da na področju električne energije, kjer je poraba približno 120 oziroma 130 tisoč kilovatnih ur na leto, to pa še pač uporabljamo električno energijo iz samega omrežja in tam je pač nek primanjkljaj oziroma manko. Kar se tiče na pridobitve toplote, je sistem, da lahko rečemo, 100% učinkovit oziroma je kvalitetno pripravljen, to pomeni v maksimalnem obsegu že koristimo obnovljive vire energije.
Je pa res, da je tudi v letu 2021 in v letu 2022 ta sistem bil optimiziran. Mi že govorimo takrat o tako zvani umetni inteligenci, kjer se je namestil hranilnik toplote v velikosti 2,3 megavatne ure, kar pomeni, da se sistem optimizira in niso potrebni, rečem, tiste skoke na toploti, to je predvsem v zimskem času v jutranjih urah med 7 in 9 in kasneje zvečer med 5 in 7 uro, da takrat z tem sistemom dejansko nekako izravnavamo to toploto in s tem smo tudi zmanjšali porabo kurilnega olja za 80%. Če povem, prej smo približno kurilnega olja potrebovali tam med 10 in 12 tisoč litrov za pokrivane konic, ki so se zgodile v času, danes tega ni, ker ga pač z tem hranilnikom dejansko izpopolnjujemo. V tem trajnostnem načrtu ste videli, da distributer mora dokazati po posameznih obnovljivih virih energije, kako izkoristiti, kako jih nadomestiti, kajti večina daljinskih sistemov ogrevanja v Sloveniji je seveda na fosilna goriva, bodi se zemeljski plin, premog, kurilno olje, mazut in podobno. Le malo je sistemov, ki uporabljajo v takšnem obsegu, kot je naš obnovljivi vir energije in seveda v tem načrtu tudi treba to utemeljiti. V našem konkretnem primeru seveda tega ni, ker smo, bom rekel, sistem že takrat pri sami investiciji nastavili na lesno biomaso, ki še šteje kot obnovljivi vir energije. Tako da mi zaključujemo, da je ta načrt ustrezno pripravljen. Lahko smo veseli, da lahko govorimo tudi, da pridobljena toplota v mesto Lenart in v občini Lenart je 99,5% iz obnovljivega vira. Hvala lepa. Hvala lepa. Odpiram razpravo. Želi kdo razpravljati pri tej točki? Ja, gospod Maksimilijan Šoman, izvolite. To točko je obravnaval tudi odbor za infrastrukturo. Želi predsednik besedo, morda? Aha, lahko potem tudi te v razpravi. Prosim, hvala, gospod Župan, ja. Je že gospod Zavarnik vse detaljno povedal, tako da je to to. Ja, hvala lepa. Prosim, gospod Šoman. Ja, hvala za besedo. Zagotovo vse, kar smo slišali, kar se obnovljivih virov tiče, drži zadeva, to se pravi, je napredek v Lenartu in trenutno so tudi cene primerne, ker je pač ogrevanje iz biomase ugodnejšo kot iz ugljikovih derivatov. Edino, bom rekel, en predlog še mi pride na misel pri tem, bom rekel, njihovem programu oziroma trajnostnemu načrtu. To pa je, ker v peti točki piše, da je na strehi objekta že nameščena sončna elektrarna, zaradi česar trenutno ni izvedljivo spostaviti dodatne povezave z elektrodistributerjem prek namestitve nove sončne elektrarne, saj obstoječi niso v naši lasti. Dobro, to me tak moti, bom rekel, to ne vem, zakaj se je to sploh lahko zgodilo, da se na objektu, za katerega smo pač podali koncesijo, lahko spostavi ali pa izvaja druga pridobitna dejavnost. Obstaja pa tudi ta možnost in jaz bi praktično podal zahtevo našemu koncesionaru, da naj preko PPA, to je Power Purchase Agreement, to se pravi preko nakupne pogodbe iz obnovljivih virov, dejansko to energijo električno iz te elektrarne od zgoraj odkupi, če je to možno. To bi ga lahko na nek način obvezali, da se sklene ta pogodba, to so potem možne kombinacije te pogodbe ali preko teh pooblaščenih distributerjev oziroma sun kontrakt ali kaj podobnega. Ne, to pomeni, če on ne more spostaviti svoje elektrarne na tej lokaciji, potem pa naj sklene pogodbo za nakup zelene energije za potrebe elektrike, ki jo potrebuje. To je edina moja pripomba, če je to možno. Hvala. Drugače se pa s predlogom strinjam. No, ta predlog bo
bomo ga proučili oziroma jih seznanili s tem predlogom, drugače pa seveda vemo, da sončna elektrarna v poleti dela intenzivno, ne, in takrat toplarna ne dela, ne, tako da tu zdaj ta kombinacija je, skratka, to je zdaj treba pač proučiti, ne. Drugače pa, glejte, tu je pač zdaj obdelan ta segment daljinskega ogrevanja, ki smo ga leta 10 ali kdaj smo ga zgradili in vidite, še posebej pri teh cenah, katerim smo priča v zadnjih letih, je bilo to res, je bila to res prava odločitev. Ne, zdaj imamo mi zelo ugodno ceno toplotne energije v našem mestu, pač kjer je nameščena ta toplarna in mislim, da je 5 kilometrov ali koliko se vi po celem mestu. To je res, bi rekel, dobra naložba. Zdaj v sami občini Lenart imamo veliko sončnih elektrarn, tudi na, seveda, na privat, tudi veliko privat investitorjev se je tega lotilo in vsi so seveda zadovoljni s temi investicijami in seveda, ker pač se plačuje ne samo tisti, ki prodajajo to elektriko, tisti, ki jo imajo za lastne potrebe, so račune krepko znižali, ne? Ampak seveda investicija tudi nekaj stane. Zdaj, kot sem že prej omenil, mi bomo na naših objektih, tako kot so pole, na športni objekt v Voličini, pa še tiste strehe, katere imamo na razpolago, bomo v sklopu tega projekta, katerega sem prej omenjal, bomo poskušali še namestiti te sončne elektrarne. Imamo pa tako kot je, bi rekel, nekako zgledni primer, veliko interesentov, tisti, ki se zanimajo za to vrstne investicije, si pridejo vsako leto pogledati to našo toplarno tukaj v Lenartu, tako si tudi oglejujejo tudi sam sistem, energetski sistem v domu za domu svetega Lenarta, kjer je res tehnologija, kar tiče izrabe toplotne energije in na biomaso in tudi sončne elektrarne in povezave z distribucijo obnovljivih virov energije, to, kar ste omenjali, gospod Šuman, in tudi namreč imajo tudi nameščene hranilnike električne energije v domu za starejše, tako da to je tudi, mislim, da bi to bil celo prvi primer v Sloveniji, financiran z evropskimi sredstvi, kjer so spostavili ta sistem in mislim, da so celo dve univerzi pri tem sodelovale, tako da nam biti nič nerodno v naši občini, da smo kar tiče obnovljivih virov energije, smo naredili konkreten korak naprej, če še omenim tudi ogrevalni in hladilni sistem osnovne šole v Voličini in telovadnice, kjer se ogrevamo na geosonde, tako da tukaj so bile odločitve zagotovo tukaj v občinskem svetu in tudi širše so bile v pravo smer. Torej, želi še kdo razpravljati o tem dokumentu? Vekolikor ne, prosim, da ta predlagani sklep, katerega ste prejeli s gradivom, tudi z glasovanjem potrdite.
za predlagani sklep o trajnost načrt za doseganje ciljev in meril daljinskega ogrevanja v naši občini je glasovalo 12 članov občinskega sveta, proti nihče, sklep je sprejet. 13 je glasovalo za. Hvala lepa. Torej, spoštovane svetnice in svetniki, s tem smo izčrpali predlog današnjega dnevnega reda, 7. seje občinskega sveta. Torej, zaključujem, predn zaključim sejo, vas vabim, kot sem že prej pri točki poročilo župana povedal, da bo v petek 24. novembra bodo 37. tradicionalne majstrove prireditve. Prosim, kolikor vas čas dopušča, se dajte tega dogodka udeležiti. Enako pa vas vabim tudi na dogodke, ki bodo v decembru. Program je pripravljen in mislim, da nekaj je že objavljeno na spletu, ostalo pa se bo objavilo še v teh dneh. Torej, hvala lepa za sodelovanje na seji. Želim vam lep preostanek večera in kot rečeno se vidimo v prihodnjem mesecu 14. decembra na seji občinskega sveta. Hvala lepa in lahko noč.